Današnje srečanje smo organizirale, da predstavimo naš zbornik, ki je nastal za naše delovanje skozi celih 10 let. In v tem zborniku so zajeti koncerti, ki smo jih pripravljali ljudske pevke Vesele Ribnčanke skupaj z drugimi nastopajočimi tle v Ribnški dolini. Zelo smo bile vesele, ko smo lahko zbornik tudi natisnile, ker to je nastal lansko leto, potem pa ni bilo sredstev za natisk. No, zdaj pa nam je s pomočjo firme Inoterma, d.o. Prigorica, to tudi uspelo. Zanima me, kdaj je bilo ustanovljeno vaše društvo in koliko časa že deluje? Društvo je bilo ustanovljeno leta 2001. Hmalo bomo praznovali 15. obletnico. Delujemo na vseh področjih, največ poudarka pa dajemo na skupno druženje. In ravno zaradi tega, ker je druženje tako pomembno za današnji čas, smo mi ustanovile v samem društvu skupino ljudskih pevk Veselih Ribnčank in tako prepevamo, se družimo in razveseljujemo sebe in druge okoli nas. Koliko članic šteje vaše društvo in ali se z leti kaj povečuje? Članic je trenutno okrog 50, malo manj, se pa ne povečuje, ampak se zmanjšuje. Mladi nimajo toliko časa za te razne dejavnosti, ki jih gospodinje opravljamo, ampak računam, da se bo to tudi kdaj spremenilo, pa da bo iz 150 članic smo prišli na 50. Tudi drugje, v drugih društvih, ko se pogovarjamo, se dobimo skupaj, recimo na občnem zboru Zveze kmetic Slovenije, je ta problem, da se društva manjšajo, ampak tiste, ki smo, smo pa tiste bolj aktivne. Ali imate kaj tako imenovanega podmladka mladih deklet v vašem društvu? Tudi mlade žene so tiste, ki nimajo službe mogoče. Drugače pa smo v glavnem ženske srednjih let, pa upokojenke. Kje vse se predstavljate? Predstavljamo se največ pri nas v Ribniški dolini. Gremo tudi na gostovanje v sosednje občine. Bile smo pa tudi na raznih gostovanjih na Hrvaškem, v Italiji, v Avstriji, tako da je kar pestro naše druženje. Letni občni zbor, ali ste ga imeli in kaj so vaši plani za leto 2013? Ja, letos smo že imeli občni zbor. Bilo je številčno, skoraj vse članice so se udeležile občnega zbora. Plana imamo pa toliko za en ta velik list, pa še sprot se dopolnjuje. In to so razna gostovanja s pevskimi nastopi. Potem pa, kar se tiče še ostalih članic, so kuharski tečaji, razni tečaji pri, za izdelavo kakšnih izdelkov, vrtnarski tečaji in tako dalje. Vse sorte imamo. Kot vem, obstaja v Sloveniji kar nekaj društev podeželskih žena. Ali se srečujete tudi z drugimi društvi? Tako je, z drugimi društvi se srečujemo vsaj ene trikrat na leto na občnem zboru, kar sklicuje predsednica Zveze kmetic Slovenije vse društva. Potem na raznih srečanjih, ko so kakšne družabne igre, sodelujemo, sicer ne vse, ampak predstavnice društev po Sloveniji. In žensk je ogromno v Sloveniji, ki so v teh društvih, tako da smo močne in znajdljive in se rade družimo.